Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo Popotnika. Popotnik se napoti z ladjo v tujo deželo. Prvikrat se vozi po nevarnem morju. Vreme je bilo lepo in veter ugoden. Sonce je prijazno sijalo in barka je gladko drsela po zelenih valovih. Mornarji so veselo prepevali in okoli ladje so skakale morske ribice, kakor bi jim bil ob tovarišiji kratek čas. Popotnik stoji na ladji in se pogovarja z mornarjem. Kako dolgo, prijatelj, že služite na morju? Mornar odvrne. Od svojih mladih dni. Popotnik vpraša dalje. Kaj pa je bil vaš oče? Mornar odvrne. Tudi mornar, kakor jaz. Pred 20 leti so utonili, ker se jim je ladja v silnem viharju razbila. Kaj pa vaš ded, kaj je bil? Vpraša popotnik. Tudi moj ded je služil na morju in je tudi utonil v strašnem brodolomu. Enako smrt so storili tudi moj praded, kakor so mi pravili. Popotnik spet vpraša. Pa kako, da si upate tudi vi na morje? Mornar pravi popotniku. Prijatelj, kje pa so umrli vaš oče? Popotnik. Doma, na svoji postelji. Pa vaš ded in praded? Oba dva doma na postelji. Mornar. Čudim se, da si upate doma v postelji, v kateri so pomrli vsi vaši predniki. Smrt nas najde povsod. Doma in na tujem. Na suhem in na morju. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.